Ja delam v produkcijo sedmega semestra dramske igre, ki jo režira Nika Melink. Odločili smo se za Euripidov tekst Heleno, zato ker pač podaja skozi mitološko zgodbo zgodbo o trojanski vojni in Heleni, ki ne bi bila razlog za to vojno. Mitološka zgodba pač govori o tem, da je Helena v času trojanske vojne, za kar ne bi bila ona kriva, v bistvu bila v Egiptu. In njena podoba ne bi pa v bistvu bila ne bi bila sama razlog za to obstošenje in za celo vojno in to. In se preko tega v bistvu sprašujemo, mislim, koncept temelji na tem, na vprašanju identitete, na vprašanju identitete posameznika, kaj prinesemo mi sami in kaj ustvari lahko naša podoba, ki jo kažemo svetu. Se pravi, kakšno moč ima tisto, kar drugi mislijo o nas oziroma kar si drugi predstavljajo nas samih. In preko tega se potem tudi smo se tudi s samim tekstom se navizujemo na vprašanje prevrednoten svojih lastnih prepričanj, se pravi soočenja s tem dejstvom, da podoba v nas samih ni resnična, ampak še vedno ostaja le podoba. Ne.